Dobar dan, moj sogovornik je dr. Marko Snoj iz Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša in avtor slovarja Puhlinovega jezika s podnaslovom Na osnovi njegovih jezikoslovnih del. Torej, kot vemo, gospod Snoj, je vaš soimenjak Marko Puhlin slovničar, narodni buditelj, duhovnik, jezikoslovec. Skratka, kaj točno v njegovem delu ali pa tudi mogoče v njegovem življenju vas je navdušilo za to, da ste se odločili za podrobnejše proučevanje njegovih jezikoslovnih del in na podlagi česar je nastal tudi ta slovar? Torej, jaz sem pred 2 desetletjema sem se precej posvečal jeziku Janeza Svetokriškega iz 17. stoletja in nekako je bilo logično, da sem se potem pomaknil v 18. stoletje. Za nameček je bil Marko Puhlin še slovaropisec, napisal je prvi slovensko-nemško-latinski slovar, prvi etimološki slovar, res da predznanstveni, pa vendar. To, da sva soimenjaka, je pravzaprav samo za bonus. Če dobro pomislim, niti nisva soimenjaka, on se je rodil kot Anton in Marko je bilo njegovo redovniško ime. No, ampak poznamo ga pod imenom Marko Puhlin. Z njegovim jezikom sem se jaz precej ukvarjal tudi že prej, oziroma sem uporabljal citate iz njegovih del pri sestavljanju etimološkega slovarja slovenskega jezika, torej tega velikega, Beslajevega, kjer smo navajali zglede iz 18. stoletja in to sta bila ponavadi Puhlinov slovar in Gucmanov. No, jaz pa vendarle upam, da imava s patrom Markom Puhlinom, že drugo leto bo 220-letnica njegove smrti, da imava skupaj še kakšne druge lastnosti. Namreč v njegovih časih so mnogi, ampak res mnogi govorili, da bo treba napisati slovar slovenskega jezika, ampak on je bil edini, ki se je usedel in ga naredil. Takole pravi v predgovoru vsem tistim, ki so govorili o tem, kako je treba slovar narediti, pravi: "Zakaj se nisi, ljubi Kranjc, že zdavnaj poprej doli usedel, ter kakor bi pihnil en velik, en cel popolnoma dikcionarjem spisal? To čast bi bil tebi iz srca prvošil." In morda je že tudi mrsti eden 200 let le sem, ker smo začeli Kranjci latinske črke špogati, začel ali komaj ABC spisal, se pa že tudi naveličal ter vse skupaj naenkrat na kol obesil. Res so bili ljudje, ki so pač nekaj začeli pisati, pa so se naveličali, kajti slovaropisje je dolgotrajno delo, ki ga mora človek imeti rad, sedeti in pač napisati, ne. A lahko zdaj samo še, glede na to, da ste verjetno brali slovarje, ga lahko pokažete, če imate kje na dosegu Ja. roke knjigo, ker treba je namreč povedati, da je to knjiga, ki se jo lahko tako pred kamero. Ja, takole. Virtualno A ozadje. ja, zdaj se pa ne vidi, ko imate v zadnji, nič hudega. Skratka, bova poskušala pričarati, kaj je med pletnicami. Jaz bi rada začela samo s tem, da v bistvu gre za slovar, ki se ga lahko bere tudi kot leposlovje oziroma po kosih, ker je to zelo zanimivo čtivo. Ampak da ne bo to zdaj zvenelo, kot da se norčujemo, bi vam vseeno zastavila eno malo resnejše vprašanje. Kaj pravzaprav se lahko iz tega naučimo oziroma kaj nam lahko Marko Puhlin da danes, leta 2020? Ja, to je pravzaprav zelo težko vprašanje, ne. Kaj se lahko naučimo od njega danes? Od njegovih Obesedotvoriti. številnih, ja. Torej, lahko se naučimo to, da od njegovih številnih predlogov za nove besede, ki so jih sprejeli ali ne. Ne, drugače bom začel, poglejte. Naučimo se lahko na nek način pravih vrednot, ki se ne nahajajo v nenehnem dogovarjanju, temveč v delu, ki prinese rezultate. Pa s tem ne mislim samo na oba Puhlinova slovarja in slovnico, temveč tudi na besede, ki jih je pogosto tudi naredil, ne, ali jih je kje pobral ter vključil v knjižni jezik, zato jih uporabljamo še danes. Take besede so na primer bojišče in gledališče. Za ti dve prav sumim, da ju je on naredil, ker sta res v njegovem slogu narejeni in danes sta popolnoma običajni besedi.
Narejeni sta pa seveda tako, kot kakšna, ki pa ni bila sprejeta, kot je recimo žvrgolišče v pomenu orgle ali pa kaj vem, betežnišče v pomenu bolnišnica. Pa tudi kakšne manj imenitne besede je on, ne vem, ali jih je naredil ali jih je pač med ljudstvom slišal in uslovaril, pa se danes uporabljajo, kot je recimo ropotulja za to vrsto otroške igrače. Izredno zanimivo dejstvo se mi zdi, da se Pohlin ni branil v slovar uvrstiti besed z področja spolnosti, celo nedovoljene spolnosti, in da je mirno zapisal poimenovanja za delikatne dele človeškega telesa, kar v 18. stoletju niti v razvitejši tujini ni bila ravno običajna praksa. Če povzamem, od Pohlina se lahko naučimo to, ali pa vidimo, no? Iz Pohlinovega dela pravzaprav vidimo to, da je bila slovenska družba 18. stoletja razmeroma napredna, vsekakor bolj napredna, kot si jo slikamo danes. In morda je v odnosu do sosedov, morda v odnosu do sosedov niti ni bila slabše razvita, kot je razvita danes. Morda je bila celo bolj. Najlepša hvala za predstavitev te knjige in nasvidenje.